Končan je prvi del današnje slovesnosti. Hvala gospodu vikarju, hvala somačevalcema, hvala mešanemu pevskemu zboru, hvala trobevcem, ki nas bodo spremljali svojo glasbo še v naslednjih trenutkah. Pričenjamo z drugim delom slovesnosti, ki jo bo povezovala gospa Fabijana Štih. Spoštovane gospe in gospodje, himna Republike Slovenije. Spoštovani bivši predsednik republike, gospod Borut Pahor, spoštovani vojaški vikar, gospod Matej Jakopič, spoštovani župan, gospod Berto Menard, spoštovani svojci Miroslava Molka in Antona Žaklja, spoštovane obiskovalke in obiskovalci. Dobrodošli na današnji spominski slovesnosti. Občinski odbor Združenja za vrednote slovenske osamosvojitve Logatec je bil ustanovljen spomladi leta 2014. Prvi pomemben cilj njihovega dela je bil ohraniti živ spomin na mladi življenji, ki sta ugasnili na tem kraju v času vojne za Slovenijo. Tako je bil 12. julija 2014 organiziran prvi pohod in sveta maša, ki jo je daroval Dolnji Logaški župnik. Za sodelovanje pa so prosili obrtniški mešani pevski zbor Notranjska, ki je tako kot vsa pretekla leta z nami tudi danes. S petjem so že obogatili prvi del današnje slovesnosti. Pesem, ki so jo zapeli na začetku in jo nadaljevali ob koncu svete maše, je delo Franceta Gačnika. Prav tako kot v čast Bogu in vsemu stvarstvu, naši pevci iz srca radi zapojejo v čast domovini. Izvajajo tudi pesem Benjamina Ipavca, Slovenska dežela, ki pravi, da na svetu ni tako lepe dežele, kot je naša Slovenija, ki je zato vredna najvišjega čaščenja. Jaz vem za deželo veliko slovi, vsakdo jo poznajo visoko časti. Slovensko deželo jaz mislim imam, nikdar je visoko došči strah ne znam. Zatorej resnično povim, zatorej resnično povim, slovenski deželi enake ne bi, slovenski deželi enake ne bi. Deželi jaz mirno živim, poštenost prijatelji se veselim, pošteno veselje povsod je doma, Slovenci posod smo veselega srca. Zatorej resnično
spomin na v osamosvojitveni vojni tragično preminula vojaka teritorialne obrambe Miroslava in Antona je bila najprej postavljena skromna plošča, pripeta na skalo neposredno ob cesti. Že od samega začetka delovanja pa so člani občinskega odbora Združenja za vrednote slovenske osamosvojitve vedeli, da to ne more biti dokončna rešitev. Prizadevali so si, da neposrečeno postavljena spominska plošča dobi primernejši prostor. Sledila so dogovarjanja za lokacijo, pridobivanje soglasij in dovoljen in leto je minilo. Tako so v naslednjem letu s prostovoljnim delom na zdajšnji lokaciji postavili drog in ob drugem spominskem pohodu slovesno dvignili zastavo. Ob tretjem pohodu, ki je sovpadal s 25. rojstnim dnevom države, pa so blagoslovili urejeno obeležje, ki ga je oblikoval arhitekt Milan Božič. Bilo je potrebno veliko prostovoljnega dela in donacij posameznikov, saj jim neurejeno financiranje društva ni bilo ravno v pomoč. Naklonjenost projektu župana gospoda Berta Menarda je zagotovila pomoč občine Logatec. Gospod župan je tudi naslednja leta moralno in tudi finančno podprl organizacijo dogodka. Zato si danes zasluži še posebno zahvalo. Gospod župan, vabim vas, da nam namenite nekaj spodbudnih besed. Vsem prav lep pozdrav v mojem imenu občine Logatec. Zelo vesel sem, da je leto že 10. tradicionalno ta proslava z mašo tu na tem mestu, kjer v bližini pred 32 leti bili zaustavljeni tankovski konvoj in seveda tudi čez nekaj dni kasneje sta svoje življenje darovala tudi dva naša vojaka, že omenjena gospod Antonin Slavc, z mnogimi drugimi v Sloveniji. In to je tisto, kar je botrovalo, da bomo danes svojo državo, da smo postali tudi nacija. Bodimo veseli, zadovoljni. Samo 2 milijona nas je tu v tej naši lepi predalpski državi, 500 milijona pa nas je nekje po svetu in vsi skupaj smo lahko močni, pomembni. Mnogi naši so v Silicijevi dolini, po velikih inštitutih, tudi astronauti so bili. Kamorkoli grejo Slovenci, so uspešni. Zavedati se moramo, tako kot v Logatcu, ki imamo 45 različnih narodnosti, je tudi v Sloveniji mnogo drugih narodnosti, ki skupaj lahko sobivamo in seveda, če se razumemo. Različno misleči smo, pa vendar moramo nekako strniti vrste, se pogovarjati in če vzamem besede gospoda Ernesta Petriča, ki pravi, narobe bi bilo, če bi vsi morali enako misliti. Prav je, da vsak po svoje razmišlja, vendar za skupne cilje pa moramo strniti vrste in na tem tudi graditi. Vsi politiki, vsi gospodarstveniki moramo graditi to našo deželo naprej, kajti mnogi bi radi šli nazaj v neko državo, ki je nekako tudi takrat vse, kar se je zaslužilo, tudi pojedla. In tudi danes ne zgleda nič boljše. Zato moramo biti dobri gospodarji. Ne gledati, kaj nam bo dala država, ampak kaj mi lahko naredimo za državo in za tiste, ki sami niso sposobni delati in je treba preko sociale, preko različnih inštitucij tudi pomagati. Prav je, da se spominjamo teh dogodkov izpred 32 let in mnogih tistih prej, ki so botrovali, da imamo danes tako lepo državo, kot sem že omenil, na sončni strani Alp. Kadar se pogovarjamo z različno mislečimi ali nasprotniki ali tudi s prijatelji, imejmo nasproti sebe samega sebe. Kristjani bi rekli, glejmo vsakem Jezusa. In se pomenimo, poslušajmo in dogovarjamo, kajti samo tako bomo lahko sobivali in ne nalivali olja na ogenj tam, kadar ni potreba. Veliko imamo še za storiti v tej naši deželi in sem zato zelo vesel, da je med nami danes tudi gospod Borut Pahor, ki je nekako simbol povezovanja različno mislečih s svojo postavo, s svojim znanjem, s svojo modrostjo, pa tudi svojo karizmo,
je k temu veliko pripomogel. Zahvaljujem se tudi duhovnikom za tako lep obred in seveda vsem vam, ki ste prišli, da počastimo ta velik dogodek, ki nam je dal pred 32 leti to, da smo postali nacija. Še enkrat hvala lepo vsem, bodite ljubljeni in blagoslovljeni. Hvala, gospod župan. Slovenska dežela je posejana z nešteto znamenji, ki so jih naši predniki postavili iz različnih vzrokov in v različne namene. Eden takih je tudi tak, ki je povod do današnje slovesnosti. Solistka Petra Nagoden in sopevci nam bodo sedaj zapeli skladbo, ki govori o drugačnem znamenju. Ni znamenje na polju to moje je srce gorko in ta obraz prepoln miline je slika moje domovine. Preprosto bi lahko rekli, da tisti, ki jo ima rad, domovino nosi v srcu. Fran Venturini je uglasbil pesem Simona Gregorčiča Znamenje. Zapel nam jo bo obrtniški mešani pevski zbor Notranjska. Na polju znamenje stoji, podoba krasna v njem žari, ni slika blažene device, svetnika ne in ne svetnice, čeprav obraz svetnika ni, čeprav svetnice slika ni. Podoba ta je meni sveta, častija moja duša vnita. Pred njo presvetlo lučko in lepo zvezdo za njo skrbi. Naj sveti sonce zvezde jasne, pred sliko maja luč ne ugasne in cvete, ki lepo cveto, spopolno naredi roko. Pred njo prekrasne velce deva in zraven glasne pesmi peva. Znamenje na polju, znamenje na polju, moje srce je gorko, in ta obraz prepomili, je slika moje domovine. Ta svetla luč moj srčni žar,